Nikon D600 ali full frame DSLR za množice. No, trenutno je ljubiteljskih fotografov, ki bi si ga lahko privoščili manj, kot bi si Nikon želel. Pa vendarle, s ceno po 1900 evri za sam aparat je trenutno najugodnejši zrcalno-refleksni aparat s tipalom polnega formata. Poleg tega, da je cenovno najugodnejši, je tudi najmanjši in najlažji tovrsten DSLR. Oblika in ergonomija sta podobni kot pri Nikonu D7000, zato težav s privajanjem nanj ne bi smelo biti. Občutljivost slikovnega tipala, ki ima 24 milijonov točk, se razteza od ISO 100 do ISO 6400 z možnostjo digitalne razširitve do ISO 50 navzdol ter ISO 25600 navzgor. Tudi v slabih svetlobnih pogojih se boste z njim počutili kot riba v vodi. O ostalem je škoda izgubljati besed. Autofokus deluje hitro in zanesljivo, 5,5 slike na sekundo je dovolj tudi za šport, snemanje videa pa je s tipalom polnega formata čista poezija. Edini zadržek, zakaj ne bi kupili Nikon D600, je lahko le vaša denarnica.